Lepo pozdravljeni, dr. Stanislav Lipovšek, novi administrator Mariborske nadškofije. Vodenje nadškofije iz Celja bo zagotovo veliko breme. Kako se boste tega lotili? Gotovo ne. Moram reči, da so moje predstave zelo skromne, ker pač sem prvič v tej vlogi, to je eno. Je pa res, da je pa dovolj navodil. Zakonnik cerkvenega prava predvideva namreč, kako je kaj početi, kako se pač ravnati v času, ko neki sedež, neke škofije ni zaseden, kot se je zdaj zgodilo za našo Mariborsko nadškofijo. In zato naj bi ta apostolski administrator poskrbel, da bi se kar se da nemoteno nadaljevalo redno delo in bi se pripravila pot novemu pastirju oziroma nadškofu. In to je tudi moja naloga. Hkrati boste torej upravljali funkcijo škofa v Celju in nadškofa v Mariboru. Ob dejstvu, da vendarle gre za administratorja, ne gre tako hitro pričakovati novega imenovanja novega škofa. To gotovo. Konkretne rešitve zlasti v tem duhovnem poslanstvu škofije, to že. V tem saniranju tega finančnega položaja, pa kot vemo, pri teh bančnih strokovnjakih ne gre tako ravno hitro. In smo že danes bili prvič skupaj, jutri bomo drugič, tako da se jaz tudi malo uveden v situacijo, da bom potem lahko nekako z združenimi močmi nadaljevali, seveda z najboljšo dobro voljo, vendar pa je še kar nekaj ovir na poti in tudi nejasnosti, ki jih bo treba pojasnevati. Jaz priznam, da nisem tu strokovnjak za ta vprašanja, imam pač najboljšo voljo in pripravljenost, da bom skupaj z strokovnjaki skušal iskati najboljše rešitve. Ste sprejeli to vlogo tudi zato, ker ste morda kot stolni župnik že imeli določen pogled, morda ste tudi kdaj lahko na kakšno odločitev dali, kakšne pripombe, vemo ne vse zadnje, da ste rešili, da se tudi sedež stolnice ni upisala, hipoteka? To pa je, ja. Bil sem zraven, seveda. Tudi včasih s kakšno kritično pripombo, ker smo že takrat slotili, da to ne bo šlo v tej smeri in je to res žal bila napačna izbira. Ampak so nas takratni strokovnjaki kako mirili, češ, da se ne spoznamo do te zadeve in da naj dovolimo, da bodo nam pokazali, kako bo to revalo sedove. Žal se to ni uresničilo. Torej, ob tem dejstvu nekako dobro poznate finančno situacijo? Gotovo konkretno, ampak to je pa toliko zdaj poti in možnosti, da bi v tem trenutku zdaj ne upal to, kaj konkretnega reči. Zlasti, ker se tudi samo vajam in smo jutri znova skupaj, tudi so strokovnjaki iz sosednje Avstrije in sosednje Graške škofije, tako da se s njimi jutri dobimo in čez nekaj dni ali teden ali kaj bom lahko na to vprašanje kaj bolj konkretnega odgovoril. 27 milijonov dolgov zablokirani, vsi bančni računi, plombe na skoraj vseh nepremičninah v lasti Mariborske nadškofije. Ali boste imeli še sploh s čim gospodariti? Ja, no, vse to premoženje, ki je, še obstaja. Tu bi se dalo s tem nekaj narediti, tako da v tej smeri gre do poskusi reševanja. Ali ob tem računate morda tudi na pomoč od zune, morda iz Ljubljanske nadškofije, Vatikana? Bi bila zelo dobrodošla, vendar je malo upanja, ker se posod tudi obadajo z podobnimi zadevami. No, recimo, lahko tudi kaj pride odkot, ampak poskušali smo že na razne načine, tudi v sosednjih škofijah in zna biti, da se bo nekaj tega posrečilo. Samo tole še vas moram vprašati. Danes veliko medijev namiguje pravzaprav, da ste tudi vi imeli pomembno vlogo pri tej finančni nastali situaciji, da ste tudi sodelovali pri nekaterih odločitvah, da ste bili v gospodarskem svetu, kako odgovarjate na te očitke? To je pa zmota. To sem danes prej videl v delu, da sem jaz bil zraven nikoli. Nikoli. Bil sem pa v tem svetu, ki pa ni imel praktično nobene besede. Mi smo bili tako informirani od daleč, pač najnujnejše, ampak to pa je napaka in razmišljamo, da bi zahteval preklic tega. Najprej bomo to storili, ker je to popolnoma zgrešeno. Nikoli nisem bil zraven, direktno v gospodarskem svetu. Vedno pa sem bil z takim malo distanco,
To bi se tudi dalo še kaj bolj konkretno reči, vendar pa ni zdaj tisti čas v tem trenutku, ampak v tem trenutku je naš čas, da skušamo pomagati, reševati in z družnimi močmi nekako potegniti ta voz iz tega zadrege. Doktor Stanislav Lipovšek, hvala lepa za ta pogovor. Tudi vam za vašo pomoč in pripravljenost.